Ponovno pozdravljeni, danes snemam moj kanal, ampak vas bom naučil, ker bo dosti vprašanj, kako jaz delam te videe. Ali to kopiram, ali to ne. Jaz jih izdelujem unikatne videe. Kako se naredi unikatne videe, kot so teli. Zdaj bomo razložil step by step, kako se delate male videe. Evo, recimo tak video, pravkar končan. Zdaj bomo dali tule play, kako se tak video lahko naredi. Ne? Tega moram še upload ali gor na moj kanal. To je finalizacija, se reče. To je program, ki se kliče Filmora in tudi nekaj stane, ne? Ni zastonj. In tukaj se potem dela, dodaja stvari, da pride do videov, do raznih muzik, tudi teh logotov, pa vsega imate, tisoč možnosti, no je tule. Zdaj pa gremo, kako se jih v bistvu, to je finalizacija, zdaj kako se naredi prvo sliko oziroma prvi step. Za prvi step v bistvu rabite prvo prompt. Prompt je kaj? Prompt je besedilo, za katero bomo uporabili. To je prvi AI, kateri ti napiše prompt in drugi AI, kateri bo izdelal sliko. Pa dajmo videti, to je zdaj prompt, pomeni kaj bo on izdelal. Torej, lepo prosim, da mi narediš od dojenčka cute baby grey alien, ne? To je to, kar smo naredili prej. On pa spiše prompt, katerega bomo vnesli v drugi AI za izdelavo prve fotografije. No, evo, tukaj uporabljam jaz Leonardo AI. To je spet drugi program, ne GPT kot za prompt, ampak spet drugi za stvarjanje takih zadev. Ne? Zdaj napišemo format, kaj pa prompt spodaj, pa tega, v bistvu to je naš prompt, ki smo ga tukaj prilepli. To pa je izdelal. Ok. Zdaj gremo na fazo 2. Evo, za izdelavo pa samega videa, da zgleda tako brez muzike, brez logotipa, čisto samo prvi del videa, uporabljam aplikacijo RunWay. Ok. RunWay.com. V bistvu je tudi ta plačljiv, žal. Vse je danes plačljivo, tako da če želite biti profesional kot jaz, morate delati. Tudi treba to si vložiti v to. Ne samo truda, da se naučite, ampak tudi narja, žal. Ne? Tako da nič ni zastojn. Ne? Tako da tukaj izdelujemo, da je spet treba prompt napisati, kakšne vrste videa bo naredil. Sliko smo prelepili od unega prejšnjega, ta pa je spet v novem promptu, ki moramo spet napisati prompt, kaj želite v tem videu in kaj želite, sem napisal, da zgleda kot pravi dojenček, ta slikica in ga je tako spelo, kar se mi je zelo vredno. Zdaj pa gremo naprej. Zdaj smo se vrli na finalizacijo, na Filmoro, kjer potem sem dal video noter. Ja. Tukaj, ja, tukaj je video, pa sem dal tukaj moje logotipe. Ja. Smo dali tudi muziko tukaj spodaj, to je baby muzika. Ja. Pa tukaj smo dodali še eno muziko, ki je v tijenčka, ki joče. Ne? Tukaj smo prelepili ta video in te moje logotipe. In pol to pride vam takole. Ja. Tako da, to je to. Je tudi veliko truda, pa tudi veliko vložega denarja, tako da ni samo trud, ampak je tudi denar tukaj. Tako da bote fajn in tako jih pač izdelujem jaz. Aj, čau. Evo, jaz sem obrazložil, kako sem lahko, če vam kaj ne bo jasno, napišite spodaj vprašanje. Zdaj si pogledal pa prav ta video, ki sem ga lih kar naredil, pa ga imate tam gor, na linku, ta baby grey alien. In ga si ga lahko tudi ogledate na YouTube. Pa se vidimo naslednjič.